Takole so učenci pred dvema letoma pri pouku matematike preizkušali uporabo tablic in k pripravljenemu elektronskemu gradivu dodali nekaj pripomb. Premalo je nalog. Ne moremo si delati zapiskov, več tako, da bi listki gor lepil. Ne moreš napisati okraševalno kilometer, moreš celo besedo. Čeprav se je projekt končal, pa tablice v osnovni šoli Bršljin pri pouku še uporabljajo. Pri naravoslovju, ker so pač zanimive stvari v učbeniku. Naprimer pri angleščini tudi prevode iščemo. A vendar bi radi, da bi pogosteje uporabljali e-učbenike, saj znajo našteti marsikatero njihovo prednost. Dober je, ker so naloge in na koncu tudi povzetek, da veš, kaj si ti zdaj tudi prebral. Se je učbeniki tako boljši od učbenikov, ki več piše in lažje se išče. Tudi učiteljica, ki je bila vodja projekta na šoli, pravi, da so e-učbeniki zelo primerni za utrjevanje znanja, saj lahko vsak zase prilagodi raven zahtevnosti nalog in čas, v katerem jih bo rešil. Dali smo kar nekaj predlogov, kajti tablica se po nekaj letih iztroši. Dotik je lahko zelo moteč, ko je besedilo majhno, ko je potrebno opisovati rezultate, se ne da povečati oziroma potem se zmanjša tista slika. Za uporabo pri pouku v osnovnih šolah je že pripravljenih 29 učbenikov, ki združuje tako razlago snovi, kot tudi naloge za utrjevanje. So pa strokovnjaki, ki jih pripravljajo, ugotovili, da so za učence še posebej uporabne interaktivne vsebine. Teh popeljejo v svet domišljije, raziskovanja in samostojnega odkrivanja.